odločil, tukaj, kjer je mislim, da je tukaj končal, skratka, gre za eno zelo kompleksno logo. Predvsem zaradi tega, ker je otok po zelo različnimi varovalnimi režimi, ki se nanašajo na varstvo narave, na varstvo kulturne dediščine, na varstvo virov pitne vode, ki so na otoku. Z tega vidika je bila priprava natečajne naloge ena od zahtevnejših. In ker je naloga toliko kompleksna, po drugi strani pa imajo vse pristojne službe že zelo dobro izdelana izhodišča in stališča o tem, kako bi bilo z njihovega področja potrebno otok upravljati in urejati, je bilo usklajevanje teh stališč pravzaprav ena najbolj pomembnih nalog pri pripravi projekta. Po eni strani Zavod za varstvo narave, ki otok ščiti kot naravni spomenik, po drugi strani Zavod za varstvo kulturne dediščine, ki je prepoznal ob zadnji akciji za zaščito oziroma varovanje kopališča, kopališko zgradbo kot pomemben kulturni spomenik. In po drugi strani sektor za urejanje prostora in mestni arhitekt, ki imajo tudi svoje smernice in so podali usmeritve, kaj nekaj se za to bom počel. Nakratko, tukaj na tej karti je prikazano območje obdelave natečaja, ki obsega sam otok in na desnem bregu Drave območje Hudarskega skoka, območje današnjega parkirišča, kjer je dostop do otoka k mostu in območje Hoblerjevega zaliva, kjer je meja za natečajnike razširjena tudi na drugi breg Drave, ker v urbanistični zasnovi so že predvideni pristani na reki Drave in kot so mene seznanjeni z občina v napadni probila za Dravo, tako da bodo urejeni pristani na otoku in na obeh bregovih Drave v tem delu. Pri pripravi naloge moram povedati, da so bili upoštevani zelo različni dokumenti teh služb, ki sem jih že prej navedel, tako da bi stanjala tudi dokumenti, evropski in svetovni dokumenti, ki se ukvarjajo s kulturo, dediščino in varstvo narave. Posebej pa še moram izpostaviti urbanistično zasnovo mesta Maribor, ki je otok že do določene meje regulira, in lokalno agendo. Torej, kot rečeno, otok po eni strani zelo kakovostno naravno okolje, ki bi si ga želeli ohraniti v takšni obliki, kot je. Je del v urbanistični osnovi mesta Maribor, je to del zelenega obroča mesta, ki je za ta skica v urbanistični osnovi tudi na takšen način ilustrira. Po drugi strani je pa otok prizorišče že danes različnih rekreacijskih dejavnosti in tudi ti varovalni režimi, ki na otoku veljajo, ne izključujejo, da bi se te dejavnosti še naprej na otoku odvijale na nek sodoben, meščanom čim bolj prijazen način. Pri pripravi projektne naloge nam je sektor za urejanje prostora posredoval arhivske originalne načrte kopališke zgradbe, tako da smo natečajnikom skušali podati čim bolj celovito sliko, kakšen je otok v originalu izgledal in na podlagi teh načrtov pravzaprav skušali rekonstruirati, kakšna je bila kopališka sestavba in kopališka ploščad leta 1930, takrat, ko so jo zgradili, ko je na južni strani proti bazenski ploščadi imela to tribuno in ko je še stal kopališki stol. Tu so podane glavne usmeritve za natečajnike in tudi z te karte se vidi, kako kompleksen projekt gre. Skratka, gre za nekatere dele, ki se popolnoma ohranjajo v naravnem stanju, takšnem,
kot so. Nekateri deli tega območja obdelave se prepuščajo zaraščanju, pravzaprav drugi deli se pa intenzivneje obdelajo kot neki sonaravni parki s kotmi in razgledišči. In seveda v tem delu je tudi na prenovo okoliške stave s ploščadjo in ureditev otroških igrišč in drugih igrišč, športnih igrišč. To med tudi glavni posegi, ki so predvideni, se pravi prenove in posodobitev okoliške zgradbe s bazensko ploščadjo. Na tej strani z ureditvijo poti na celotnem otoku in razgledišča pravzaprav pomenijo neke varne dostope tudi do vode za obiskovalce, bodo omogočili nek bolj neposreden stik z vodno gladino. Na desnem bregu je pa tisto, kar bo glavno za urediti, bo parkirišče, neko vračališče za mestni minibus in ena večja kolesarnica za okrog 100 koles. To, na kratko.